Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, nocoj ob 20. uri in 10 minut ne spreglejte oddaje Dialog z gostom, nekdanjim predsednikom državnega zbora in predsednikom zbora za republiko dr. Francetom Cukjatijem. Najbolj me je pa v primeru gospoda Brgleza šokiral začetek tistega mandata Cerarjevega, ko so poslancu odvzeli mandat. Tega si jaz ne znam predstavljati. Moral bi potem takoj, ko je ustavno sodišče te stvari razgalilo, bi moral takoj odstopiti z vseh funkcij. Z voditeljem Aleksandrom Rantom bosta spregovorila o poslanstvu Zbora za republiko. Dotaknila se bosta problematike zdravstvenega sistema in analizirala stanje duha v naši domovini. Ne spreglejte, nocoj ob 20.10 oddaje Dialog na Nova24 TV.